Ja, bilo je zanimivo, prvič zram takšne ekipe igrati. Fajn. Samo si prvič nastopila s članicami. Kakšna je razlika v primerjavi s tvojo starostno kategorijo? Teže jih je pač preigrati, pa priti do koša, tako da nekaj novega sem se naučila. Sama pa si odločila v bistvu edino tekmo, katero je Rogaška dobila na tem turnirju. Kako si sama videla tisto tekmo proti domačinom? Ja, v redu je bila, malo sreče pa obramba.